Pozdravljene modne navdušenke in modni navdušenci. Ja, danes prijete na vrsto predvsem navdušenci moškega spola, kajti govorila bom o tem, kako fantovski stil nadgraditi v bolj moškega. Poglejte si 5 nasvetov, ki jih morate pri tem upoštevati. Športni copati ali teniski za vsak dan torej odpadejo. Tudi tisti, ki so bolj elegantni, razen če ne nosite klasične črne obleke. Izberite nekaj vmes, naj vam ne bo škoda dati denarja za dobre usnjene čevlje. Poglejte si ponudbo čevljev v nakupovalnem klubu Stilago. Če se še vedno niste pripravljeni ločiti od bolj športnega stila, izberite čevlje znamke Energy. Vendar, če hočete prebuditi moškega v sebi, izberite čevlje znamke Alain Manokian. Znebite se nošenja pisanih razvlečenih majic. Se strinjaš? To je za fante iz srednje šole. Iz Stilago ponudbe smo izbrali enobarno polo majico znamke Tommy Hilfiger in črtasto majico znamke Sandro Pozzi. Vsak moški mora imeti v omari vsaj eno klasično obleko. Pustite klasično črno. Raje si izberite temno sivo. Kupite jo takrat, ko se vam ne mudi, saj si morate vzeti dovolj časa, da izberete pravi kroj za vašo postavo. Pri tem pa vam naj pomagajo tudi punce. Moške obleke modernih krojev najdete v Stilago ponudbi pod blagovno znamko Sandro Pozzi. Vsak moški nosi srajce. Tako je, začnite z eno belo in z eno svetlo modro. Naj bodo oprijete vašemu telesu. Prav vam morajo biti pri ovratniku in pri dolžini rokavov. Srajco lahko nosite samostojno odpeto pri ovratniku ali pa jo kombinirate z jopo, suknjičem ali puloverjem. Ko začnete z osnovnimi barvami srajc, lahko eksperimentirate tudi z drugimi. Bele in modre srajce najdete v Stilago ponudbi pod blagovno znamko Sandro Pozzi. Imeti morate kavbojke, ki vam dobro pristojijo. Ne sprane ali strgane, ampak enobarne in temne. Izberite tudi takšen kroj, ki se rahlo zoža na koncu hlačnic. Zato, da izgledate bolj moško, ne rabite slediti modi. Prav je, da izoblikujete svoj osebni stil.